Najprej gremo v izjemno prijetno hišo na Dolenjskem. Arhitektka, ki jo je načrtovala za svojo sestro, je v nekaj besedah strnila, kaj so želeli doseči. Velik vrt, veliko naravne svetlobe in izkoristiti lepe razglede, ki se ponujajo na izbrani lokaciji. Jaz pravim, da jim je v vseh točkah uspelo, ampak presodite še vi. Hiša nad Novim mestom je res nekaj posebnega. Pritlična, v dveh ločenih, a hkrati povezanih delih, brez hodnikov, z veliko svetlobe, stikom z naravo in čudovitim razgledom. Prav zanima me, kaj mi bo gospa Korenjak povedala o življenju v takšnem domu. Monika, hvala za gostoljubje. Povejte mi, kako ste sploh našli tole parcelo s tem čudovitim razgledom na Novo mesto? Jaz sem, ko sem bila na porodniškem dopustu s velikim sinom, sem vozičkala, živeli smo tlele pol ure stran. In zmeri, ko sem prišla iz ozkih ulic na to zeleno oazo, se mi je zdela zelo lepa, ne vem, mirna, vse je bilo zeleno, gost, njive. In prav ta travnik, tukaj sem gledala, koliko bi bilo fajn imeti tukaj hišo. Mm-hmm. In pač potem čez par let se je to prodajalo in sva bila takoj za. Alenka Korenjak je bila arhitektka te hiše. Alenka, povejte mi, ko ste prvič stopili na tole parcelo, kako je bilo? Predvidevam, da ste si jo ogledali svojo sestro, lastnico. Ja, točno bilo je pred devetimi leti, ja, takole, malo bolj jesenski čas. Že nekaj časa smo iskali primerno parcelo, tudi ne samo po Dolenjski, tudi po Gorenjski. In pa so prišli tukaj vsaka s svojim majhnim dojenčkom na en prelep travnik, ki je bil tako kar do kolen in pa smo tekali po hribu gor in dol in se nam je zdelo prekrasno. Potem smo se tudi odločila, no, za nakup te parcele in kasneje, ko smo se začeli pogovarjati o stavbi, smo pa še eno zanimivost slišali in to je bila pa ta, da je to parcela, na kateri se v tej vasi vsi sankajo, ker je najbolj senčna in seveda sneg najdalj zdrži. Tako da ta stavek pa nam je seveda od tiste romantike pa pomenil še dodaten izziv. In moram reči, da je ponavadi glih to nekaj, kaj je nam arhitektom fajn, da imaš nek izziv, da iz njega poskušaš ali pa iz te parcele res nekaj več narediti. No. Koliko sta imela pa izdelane predstave o tem, kakšna hiška bi tukaj stala? Nobene. Sestra in njen mož sta arhitekta in sva čist zaupala, da bojo oni najdali optimalno varianto za to parcelo, za to lego, tako da se sploh nisva obadala. Oni so naredili dve variante, za eno smo se potem pač odločili. Največ smo hoteli pač odprti prostor, svetlobo noter, svetle prostore, niti ne preveliko, ker pač nekaj časa, zdaj, ko so otroci majhni ali pa dokler odraščajo, bomo pač malo bolj skupaj, ne bo vsak v svojem nadstropju čist zase. Potem pa, ko se ocelijo, da ne bi bila hiša prevelika, je še zmeraj lahko primerna pač za dva. Zemljišče je narekovalo postavitev hiše v smeri vzhod-zahod. Za hišo je strnjen gozd, teren pa nekoliko visi. Vse to je do neke mere omejilo dostop jutranje svetlobe, zato so arhitekti poiskali drugo rešitev. Pač tukaj ni sonca na tleh, a ne? Torej smo ga poskušali zajeti nekaj više. Torej, ta okna, a ne, so prav na pravi višini, da po zimi, ko je sonce nižje, posveti čez smreke, odzadej iz gozda in osvetli strop. Tako da južna svetloba v dnevnem prostoru je, ampak pač pod takim pogojem pogled na Novo mesto, proti severozahodu pa na drugo stran. Hiša blizu Novega mesta je torej pritlična, vendar so v tej edini etaži vsi prostori, ki jih družina potrebuje. Zanimiva je ureditev osrednjega dnevnega prostora, katerega višinska razlika v tleh deli na dva volumna. Bivalni prostor ima skoraj 100 kvadratnih metrov in pri takih prostorih je vedno pomemben, da znamo v njem tudi najdeti neke kotičke, kjer se tako malo nekam skrijemo ali pa zatečemo ali na kavč, ali je to jedilna soba, ali je to kuhinja, tako da je členjen na več različnih ambientov. Že v sami osnovi pa členjen potem tudi s tem dvignjenim hodnikom, kaj pa v bistvu kot ene mini tribune, tukaj v tej hiši so pač velika družina živi, veliko obiskov imajo in to potem ne potrebuješ dodatnih stolov. To postane ena taka lepa tribunca za opazovanje dogajanja v dnevni sobi ali jedilnici.
Alenka, kako je pa s tem kaminom, ki ta velik prostor kljub vsemu nekako pregradi na dva dela? Ja, prav to se spet nadaljevanje tega drobljenja ambientov, vse iz tega velikega prostora ločati prostor dnevne sobe in jedilnice in seveda ogenj kot en osrednji element in tega, da se ob ognju zbiramo, torej ob tem kaminu lahko s treh strani sedimo v dnevni sobi, na dvignenem hodniku ali pa v jedilnici in uživamo ob toploti. Notranja oprema je bila izdelana po meri. Prve debate so bile, če bo dovolj prostora za shranjevanje. In to je bil res tako izhodišče, zelo pomembno pri tej hiši. In zaradi tega je tudi ogromna kurilnica, potem imamo veliko špajzo, potem imamo zelo veliko garderobno sobo in pa v vsaki sobi ena stena, celotna 60 globine omara. Monika, pojdiva še malo k razporeditvi prostorov. Opazil sem dve otroški sobi in tri otroke. Kako je s tem? Pri načrtovanju hiše smo imeli enega otroka. Potem, ko smo se vselili, po 14 dneh je prišla druga, se pravi hčerka. Potem pa še tretji otrok. V načrtu so bile dve otroške sobe, smo mislili, bomo pa že par let s pogradi kombinirali. Ste se pa odločili za leseno gradnjo. Kako to? Mislim, da je bila kar taka zelo naravna odločitev. V bistvu hiša je pritlična, zelo enostavno je, ni preveč členjena, enostaven pravokotnik. In čist naravna odločitev je bila pač narediti betonsko ploščo in na njo tudi privrčevali smo veliko časa s tem postaviti montažno hišo. Tukaj je po občinskih prostorskih načrtih dovoljena višja gradnja, pritličje plus nadstropje in s tem se približa tudi nekako gozdu in ne neki te tipologiji, ki v vasi prevladuje. No. Hiša pri novem mestu ne navduši le z lego in domiselno notranjo razporeditvijo, temveč tudi sonaravno urejeno okolico. Marsikoga preseneti umestitev garaže, ki je na videz precej oddaljena od hiše. Veliko smo kolebali pa hišo predstavljali malo nižji, malo višji. Želeli smo jo postaviti prav na tisto pozicijo, ko bo omogočala ta zahodni vrt pred dnevno sobo. Garažo smo dvignali in jo postavili ob cesto in s tem na mesto neke ograje že s terenom preprečali poglede iz ceste na vrt. A ne? In pač tudi nekako pogled zdaj čisto lepo čez travnik in čez streho garaže steče do novega mesta v ozadju. Zdaj, seveda, to pa je pomenilo večja, daljša pot. Meni je to super. Zdaj, še vedno grem lahko s kolesom v mesto. Smo toliko oddaljeni, da smo v bistvu na vasi. Imamo domače živali, vrt, zelenje okrog hiše, otroci so skozi v zunaj, v gozdu, na ulici, kar se mi zdi za družino en velik plus.